Trikotna jasa je ena izmed tistih izletniških točk na Mariborskem Pohorju, ki jo v vseh letnih časih obiščejo mnogi pohodniki in izletniki. Tale današnja otvoritev je sigurno ena izmed pozitivnih zgodb v tej situaciji, kjer se nahajamo danes v času epidemije, kjer si dejansko vsi želimo iti v naravo, se podružiti vse na razdalji in res smo veseli, da se ta koča ponovno odprla. Na Pohorju si zagotovo želimo 365 dni turizma doživeti in lepe narave. Poletje to je ena od postaj, na kateri se radi ustavijo tudi gorski kolesari, po zimi pa smučari. Ja, zelo sem vesel, da se je ponovno zaživela ta trikotna jasa, ne, kar ti Pohorje, to je moj del in delal sem za Zlato lisico sem delal 30 let, tako da poznam tu vse brege, vse to preštamfali, prehodli, v glavnem ja, Pohorje je zakon, sploh za naš Štajerce, ko smo pod Pohorjem doma, tako da v glavnem res živim z njim. Po obnovi je koča na trikotni jasi posodobljena. Zdaj je na voljo tudi velika terasa, nekateri so ta vikend ob njenem ponovnem odprtju uživali obiskovalci. Ti morajo zdaj še upoštevati preventivne ukrepe zaradi COVID-19, zato je tudi strežba omejena na zunanji prostor. Mize s klopmi pa razveščene po vsej terasi. Ob koči so tudi igrala za najmlajše, obiskovalci pa lahko uživajo na ležalnikih. Ja, fino je. Fajn je, da so igrala za otroke. Da je malo obnovljena zadeva. Ja, zelo fajn. Vse izgleda tako za otroke, to fino. Mislim, da je kar koristno to za naše občane. Ma malo več gor hodi, če ne drugo. Prekrasno je. Ob smučarski progi na drugi strani kot je koča obratuje tudi sedežnica. Od tam pa se lahko obiskovalci spustijo v dolino s pohorjetom, adrenalinskimi sanmi po cevi.